Omaka vseh omak, omaka, katere se bojiš, je celo hudič, omaka, po kateri bo vaše jutro na veseš školjki zelo, zelo boleče. Naj predstavim Chilli Pippova ultimativna kreacija Das Gift, oziroma z drugimi besedami strup. Predno pa začnemo govoriti o brutalnosti te omake, pa si pogledamo najprej dizajn same flaške oziroma etikete. Kot vidimo, Pipp ni dosti kompliciral z raznimi smrtnimi glavami in podobnimi kreacijami, ampak je obral precej enostavno za moje pojme zelo učinkovito metodo, in sicer prozorna nalepka z zlatim napisom v izbrani gotični pisavi, ki se za moje pojme odlično poda na lavo rdečo barvo omake. Kot je bilo vidno, je pekočost te omake 15/10. No, očitno tudi Pipp sam ni računal, da bo nekoč naredil še bolj pekočo omako, kot je bila njegova 100% pure naga, ki je leta 2011 na mednarodnem tekmovanju v New Yorku zasedlo celo prvo mesto. A kot kažemo, je to tudi uspelo, saj je svojo lestvico prekoračil kar s tremi omakami. No, da pa je Gift res vreden svoje 15-tice, pa nas na to upozori tudi sam avtor z naslednjimi besedami. Gift je omaka, ki zaradi svoje pekočnosti ne bi smela obstajati. Ne moremo svetovati, kaj poslušati ob okušanju te omake, vsekakor pa molitev ne je bila odveč. Omaka ni namenjena maminim sinovom. Omaka je ekstremno pekoča, slovenski proizvod, 100% naravno, brez umetnih konzervancev. Ok, poglejmo si še sestavine. Vsebuje najmočnejši čili in čili ekstrakt 6,4 milijona skovilov, kis, sladkor in sol. Nič posebnega, nič spornega. Edino verjetno ta podatek, da vsebuje čili ekstrakt z 6,4 milijona skovilov, kar bi se mogoče dalo diskutirati, ali je to res 100% naravno, kot zatrjuje avtor. Ampak dobro, pustimo to za drugič. Gremo rajši mi probati tale naš izdelek. Evo, zdaj pa da probamo mi tole zadevo, kako bo. Mislim, da bo dovolj za začetek. Ker von je že kar močen, tako da jaz mislim, da bo tole kar lepo pekoče, ne, tako da. Dajmo probati, pa bomo videli, no, kako bo. Kus. Zelo dober, za moje pojme. No, potem pa že kar hitlo pride tista vročina, zatem. Skratka, čuti se že, kako pride dansko ta pekočina najprej. Najprej iz jezika, nekje po glavi se širi, malo se začnejo tudi oči rositi. Skratka, zaenkrat še kar znosno, moram reči, no. Jaz mislim, da je ta 6,4 skovilo kar dober podatek, da se s to omako dejansko ni zahezal, ne. Kar fajn že je, kar fajn. Minile že ne dobrih 50 minut. Omaka še kar drži, v bistvu ne popušča. Lahko rečem, da je to res izdelek, ko vas definitivno ne bo pustil hladnega, no. Skratka, mislim, da poleg pekočine ima omaka res tudi zelo dober okus, tako da se poda na vsakršno pico, glavne jedi, pa tudi se mi zdi dobra kombinacija, kar sem uspel probati, je bilo za kitajsko hrano, da priporočam tudi, da se kaj v tej smeri proba, no. Za gift pa so šteli približno 12 evrov, mogoče sliši to nekoliko veliko, ampak verjemte mi, da jo boste uporabljali kar lep čas, približno 2 do 3 mesece, vsaj kar se tiče te pekočine, tako da vam bo ta denar na dolgi rok vsekakor povrnjen. Vsekakor je gift omaka, ki je namenjena za bolj izkušene čilijece, oziroma po avtorjevih besedah, ne za mamine sinove. Poleg tega, da vas bo konkretno pogrela, pa ima tudi odličen kus, ki se bo prilagodil prav vsaki jedi. Tako, to je bilo iz moje strani vse, hvala za vaš ogled in se vidimo naslednjič.